Zanimivo je to, da so kriminalisti, ko so zvedeli danes, da imam novinarsko konferenco v Ljubljani, me iskali na mestni občini Maribor. Mi želeli vročiti vabilo za obravnavo, oziroma za vabilo za opravljanje, da želi opraviti z mano razgovor v zvezi z bivšim nogometašem NK Maribor, gospodom Arnečičem, ker sem naj bi, in to je iz prisluhov razvidno, posredoval na medobčinskem javnem stanovanjskem skladu v Mariboru, da tega človeka ne vrže takoj ven iz stanovanja oziroma deložirajo in da naj poskušajo z njim se pogoditi, kako in na kakšen način bo ta človek odplačal dolg do stanovanjskega sklada. Kot župan sem poklical tehničnega direktora, po mojem spominu. In če to gre, da pomagaš človeku, da ga nekdo, ki pač upravlja z občinskim stanovanjem, ne znajde se čez noč pod milim nebom in da te potem kriminalisti želijo zaradi tega obravnavati, v redu. Če je to kriminalna združba, zato ker sem pomagal revežu, ker v uvedbi prisluhov in nekaterih drugih ukrepov, ki so bili zopred mene odrejeni, mi je bil očitek, da organiziram kriminalno združbo kot temeljno podlago za moje prisluhe. Lepo vas prosim, jaz sem župan drugega največjega mesta. Vem, kaj delam.